Thank you.
pozdrav v imenu Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, ki organizira današnjo razstavo. In če dovolite, še posebno lep pozdrav našemu današnjemu avtorju, akademskemu slikarju Janezu Kovačiču. In naj pozdravim še naše častne goste, to pa sta ekscelenca, častni konzul Hašemitske republike Jordanije, dr. Samir Amarin. In tudi pozdravljam našega častnega občana, dr. Miroslava Stipoša. Uvodno skladbo in še nekaj nadaljnjih, ki pa ne bom predstavljal, ki so tako poznali, da ni potrebno, se je predstavil Dejan Praprotnik Citra. Predstavili pa bomo tudi nekaj pesmi Slavka Stošickega, ki jih bo recitiral recitator Janez Podjed. Še prosim. Gospoda Stošickega boste spoznali tudi v živo, ker bo eno povedal tudi sam. Jaz pa sem izbral tri njegove in ena takšna je, mi padla posebno, segla do srca, bi rekel, kako na simpatičen način je opisal spominček na Toskano, kjer preživlja tudi dostkrat svoje počitniške dni. Torej imam, rad imam santo. Rad imam tvoje zagorelo telo, pregreto na soncu barvite Toskano. Po njem z roko nežno drsim, vsak dotik takoj me prevzame. Rad imam sedenje ob soju sveč, saj besede prepletene so ljubeče. Nazdraviva še s kozarcem santa, naj in se začne večer goreče. Rad imam vabljivi tvoj pogled, v njem skrita moč je poželenja. Pogledom tem upreti se ne morem, leskeče v njih se polno hrepenenja. Rad imam te najine noči, do jutra, dotike nežne, poljube na sto načinov, potna telesa in dolge vroče objeme. Trenutke, ki puščajo sledi spominov. Akademski slikar Janez Kovačič
je slikar z ogromnim, lahko bi rekli že skoraj gigantskim likovnim opusom, in sicer od prevladovite krajine do tihožitja, žanra, portreta in seveda akta. In slednji se je v zgodovini umetnosti prav zanimivo razvijal. Namreč vse do 19. stoletja so ga jemali za postranskega. Nato pa in je sprva prikazoval le ateljejsko poziranje zličenega modela in neposredno umetniško študijo. Šele kasneje, v času renesanse, ko je postal ideal ali prednost sam človek, pa so začeli upodabljati idealizirano lepoto telesa, predvsem za gojenje matičnega izročila in tudi proučevanja človeške anatomije. In tako so vse bolj v ospredje prihajali čuteči ženski akti, in sicer v kopajočih se Suzanah, naprimer, ki je pravi krščanski motiv, in na to še čutne Venere, haremske lepotice in tudi usodne ženske v stilu femme fatale. Vse te so bile prikazane in rezervirane samo za moške slikarje. In vendar pa klasična idealizirana lepota ni bila nikoli problematična. Največji problem je nastal takrat, ko se je upodobitev ženske preveč približala realnosti. In tako se je naprimer pokazalo pri Manejevi Olimpiji ali pa Gojevi Maji. In obe sta bili obsojeni predvsem zato, ker je upodobljena ženska prihajala iz ulice, iz pariške ulice. In takratno občinstvo pariškega salona se je zgražalo nad Monejevo Olimpijo, in sicer do te mere, da so takrat morali tudi postaviti zaščitno ograjo in policiste, da je niso uničili. Skratka, že v preteklosti in še seveda danes se strani publike še vedno dogaja, da golota ni vedno pozitivno sprejeta. Kljub temu pa je akt, pa še danes, velja del visoke umetnosti in pomembno za nastanek vsakega dela, ki stremi k veličini. In danes ga lahko prepoznamo kot samostojno likovno zvrst. Tako, malo preskoka v zgodovino, če se pa vrnem na samo razstavo, kateri priča smo danes, pa se v zbirki Kovačevih aktov osrednji motiv vedno prikazuje ženska, in sicer v najrazličnejših levih položajih, z draperijo, brez in ponavadi umeščena v komajda označen prostor. Prevladuje prefinjena risba, izstopa chiaroscuro, torej svetlo temno, in prepričljiva plastičnost telesa. In predvsem v razstavljenih oljih lahko opazujemo, kako slikar z subtilno potezo, z drobnimi elementi, kot so podarjanje čutne linije ženskega telesa in tudi njegovo razkrivanje ali skrivnostno ovijanje v draperijo in postavitev figure v sam temen prostor, priča vsem tem, da slikar želi ponaziriti intimno vzdušje slike. V tem, ko v razstavljenih akvarelih lahko opazujemo, da je poteza sproščena, da so barvni prehodi mehkejši, da je poteza lahkotnejša. Seveda to slikarja omogoča sama tehnika. In potem seveda risbe, ki tukaj sploh niso vse razstavljene. Namreč o gostoljubnem obisku pri avtorju sem bila priča ogromnem številu risb, krokijev na papirju in vedno občudujem ustvarjalce, ki jim uspe v eni sami potezi zbrati vse izraze, gibe, figure
in takšen mojster je seveda tudi naš slikar. In brez zadržkov lahko rečem, da se predstavljeni akti pridružujejo ostali odlični likovni produkciji Janeza Kovačiča in govorijo o veliki meri umetniške zrelosti, ki vedno znova in znova išče nove izraznosti, krati pa podaja spoštljivi odnos do tradicije, do klasičnega izročila v umetnosti. Gospod Janez, dobrodošli v Domžalah in čestitam vam za vašo razstavo. Hvala. Naj samo še povem, da je to prva razstava sploh v Domžalah, pač vaša razstava in tudi prva razstava, za katero, pri kateri ste se odločili, da postavite v pregled akt skozi vsa desetletja ustvarjanja v različnih tehnikah. Hvala. Katerina, hvala. Za intermezzo bi šest pozdrav vse skupaj. Do te razstave ni prišlo slučajno. Na morju, vroče, bilo, vsi smo bili nagi, pa na pol nagi, sem skiciral in prije moj dober prijatelj, Goran prav, Madonca imaš ti tlenih ženska, bi lahko razstavljali, da so komo, samo nekje. Žena pa vedno rekla, prav ti vedno mešaš hruške, pa jabuka, pa nekaj, imam šopke, pa imam hiše, pa tiho žitja, pa sem pa kakšen akt. In sem se res odločil, da razstavimo same akte. In sem dal tudi naslov od skice do slike. Pot je dolga, ni pa lahka. Torej, nakrat mi smo res imeli 6 let risanja, aktov in študij in vse to, ampak, da sem se pa akta resno lotil, je pa zasluga tukaj dveh prisotnih. Pri portretu, ko sem se ga resno lotil, mi je pomagal z svojim korekturam profesor dr. Zvone Žardela, tenozoč, kirurg. On mi je opozaril, kaj moram paziti, kaj pod kožo, da koža je samo vrhna obleka, ampak obleko se kroji po volumu, kaj spodaj. In sem pomagal, pač on pa meni seveda, on imel razne kongrese, nastope in so lepo sodelovali. Pozneje sem prišel pa na celo figuro, tudi preko rahle obolelosti sem pa srečal profesor, ja, doktorja Janka Popoviča. Tudi on. Zelo pomočjo se jaz narisal sigurno 800 ilustracij najmanj za medicinske priročnike in to mi je pa tudi dalo neko samozavest pa korajžo, da akt ni zgolj improvizacija, pa kar tako nekaj, da je akt resno delo, ki če ga resno delaš, je veliko dela. Dočim lahko je samo toliko časa, dokler ga ne delaš človek. Potem se bo držal težave. Toliko, hvala lepa. Da ne bo pomote, razstava še ni odprta. Ne bo. Hvala lepa še enkrat. Pa bi prosil spet.
Avtorja poezije, gospoda Slavka Strošickega. Pred dobrimi tremi tedni sva z Janezom sedela v njegovem ateljeju in se pogovarjala o tej produkciji, o današnji razstavi. In za to priložnost sem za Janeza napisal pesem Slika na razstavi. In Janez, tu ti jo tudi poklanjam. Tukaj sem. Stojim in gledam. Tu ste tudi drugi, ki mar mi ni za vas, saj podoba njena kličena v zglas in čaka na nekoga, morda sem jaz. Sam sem. S teboj. V tvojo zrem podobo. Tu okrog mene polnojo ljudi, hvalijo lepoto tvojo, vsak posebej te časti, v samem te za svojo. Duša in oko po tebi hrepeni. Čakam. Njega, ki je oče tvoj, ki razpel te je na steno, podobo golo brez sramu, ponuja te za svojo ceno, saj ti, akt, nisi več tabu. Nočem sanjati o tebi, preveč si me objela, rad bi te imel ob sebi, dolgo želja je v meni tlela. O, zdaj si končno moja, v tebi čutim skrit pridih, vem, da nekaj biva v tebi, zato meni velik si navdih. Jaz pa sem izbral še eno, tudi njegovo zelo osebno spovedno. Namreč o ljubezni pravijo tako, o stari ljubezni. Kjer je ogen, oziroma kjer je dim, je tudi ogen. Kako razpihati eno takšno staro žerjavico na silno simpatičen način, je v verzih torej uspelo našemu današnjemu avtorju. Takole gre. Samo korak. En sam korak postoji, moja draga. Povedal bi ti rad, da tale cvet, rdeč, namenil sem ga zate, da mrzu val premaga in tvoj dišeč kot cvet postane spet dehteč. Postoj in se ozri nazaj v čas dotikov in miline, ki božala je duši dve. Mehkobe polno in goreče. V čas vseh zvest postal je najin čas bližine in spev besed, poeta sled, najine besede sreče. Zastal je tvoj korak, telo in tvoj obraz ljubeč. Naznanil je nov čas, ki v meni neizmeren up budi. Nežen tvoj dotik, kot spev, postal je spet drhteč. In za ta korak, čakajoč korak, razprl zate sem za ni. Gospod Janez Kovačič, prav lepa hvala, da ste nam pripravili tole razstavo. Pa lepa hvala tudi za vse te zanimive ljudi, ki ste jih posredno pripeljali v Domžale. Mnogi med njimi prvič, pa upam, da ne zadnjič.
Hvala lepa tudi vsem izvajalcem kulturnega programa. Sedaj pa prosim njegovo ekscelenco častnega konzula, dr. Samirja Amarina, da otvori današnjo razstavo. To presenečenje zdaj mi prvič dogodi takimi ljudnimi ljudmi, da se jaz postanem tako pomemben, da odpiram tako razstavo za velikega slikarja, ki ga zelo spoštujem in sem velik prijatelj njegove umetnosti. Gospod Janez Kovačič iz njegove razstavo današnjo prvič doživljam take šoke, in tu so prijetne šoke s takimi slikami. On mi je rekel, da odpiram tako sliku kot politik, kot diplomata, kot prijatelj, kot vse skupaj, ampak to mi je velika čast, da mi zaupal to med vami, da bi bil ta časni gost, ko odpira tako razstavo. Janez, hvala ti, stani nam zdrav in živ. In... Razstava je ostatna. Še točka razstava. Tako še pa ne. Hvala.